Mogoče, ja, mogoče to ne znam. Ok, super, živel. Ja, malo ne, jaz, ko sem star 18 let, sem igral košarko, za gimnazijo Bežigrad pa za Olimpijo, pa sem šel v Ameriko za tega, sem bil najprej 2 leti na West Coastu, pa sem bil 10 let v New Yorku, sem začel mojo prvo firmo z mojo mamo, sva smutije delala, zvali smo jih v Belgiji, prodajali v Ameriko, to so delala 4, pa na Japonsko, to so delala 4 leta, sva prodala to firmo, sem zelo eno leto prej, sem se zapičil v električna kolesa, sem to začel, play, sem to delal 6 let, sem med tem tudi naredil 2 Kickstarter projekta za play. In ja, to 6 let sem delal, sem prodal firmo, sem zdaj spet 1 leto zelo prej, v tem 1 letu sem šel na Harvard Business School, kjer sem postal tudi alumni Harvarda zdaj, avgusta, pa sem šel teč maraton na New York, zdaj tečem pa, da se pripravljam pa za maraton v Parizu. Tako, to, to, drugače pa ja, danes vam bom malo povedal v, na temo startup fundinga, pa ta druga prezentacija je pa All About Kickstarter, pa crowdfunding. Tako da ja, prosim, če imate kakšno vprašanje, kar vmes je to pač v bistvu bolj discussion, ne tok presentation. Cool? Čekaj, kakšno vprašanje? Kaj se skušal, ko naredim? Kaj se, kako ti skošal, kaj bo? Ja, skošal, ko sem igral, kaj, dobil sem štipendijo, sem dobil za Oregon, tako 1 leto, pa sem v bistvu videl, da skošarko pa štipendijo, ne bom dobil to dobre šole, kot brez štipendije, pač imel sem pa to priložnost, da sem lahko šel na šolo brez štipendije, pač mi je mama omogoča, potem sem se par preselil v New York, sem šel na Fordham univerzo, sem tam tudi imel 2 diplomi, ključev, mes, ko sem delal smutije, ja, tako. To so smutili, pomagajo. Ja, ja. Tako, to, gaš pa ja, gaš pa še vedno košo, kaj igram. To je še vedno moj prvi passion. Ja. Poleg smutijo, pa električni koles. Parteka. Parteka, ja. Cool. Zanimljivo. Ja, cool. Evo. No, za startup funding v bistvu so neke 3 kanali, ki ti dobiš denar, ne? Ali pa kako se lahko fundaš. Bootstrap, investors, pa crowdfunding, crowdinvest. Ja? No, in če gremo najprej na bootstrap. Kaj je bootstrap? Bootstrap je to, da ti v bistvu začneš čist iz nule, začneš neko stvar brez kakšne investicije, zunanje, mogoče malo kakšne savings, imaš svoje pa daš, ali pa kakšna tvoja familija ti malo da pa začneš. Ne? Ampak v bistvu ta ideja je, da že ti takoj nek revenue proizvedeš in ta revenue nazaj investiraš v firmo, zato da ta projekt za to raste. Ne? To je ena stvar, druga stvar je, ponavadi, če nimaš denarja, imaš dosti časa, tako da mogoče lahko s tem, da ful časa investiraš, da dobiš dobro ekipo okrog sebe, da v bistvu ekipa s tem časom, znanjem, delom investira v to, da se nekaj zbilda. Ne? To je nek bootstrap. Tako da je ful pomembna ekipa, pa tudi partneri ti lahko pomagajo, nek community, pa na koncu customer, ne pač rebe. To, en primer. Moj prvi flyklaj, jaz sem rečem, da sem dva flyklaja, 2010 do 2013, pa 2013 do 2015. Tega, ki vi najbolj poznate, je od 2013 do 2015, 16, ki je ta Smart Wheel pa Smart Pad. Pred tem sem pa v bistvu začel z tema dvema, z mopedi, električnimi mopedi. In kako sem to začel? Čisti bootstrap. Šel sem na Kitajsko, pogledati 50 različnih proizvajalcev električnih koles. In sem pač 2 najdu, da ste se strinjala s tem, da mi data produkte, razvedete produkta, pa pošljajo v Ameriko, da z rokom plačila 90 dni. To, to pomeni, da sem dugo cel kontejner v New York in pa sem imel 90 dni, da plačam. Pač, zdaj ga sem bil tam pred 50 dni, da ste se 2 strinjala s tem, pa pač sem tudi ful prodal, da sem že naredil eno firmo, ko sem jo prodal, poznam ameriški market, električni kolese bojo šli takole gor v Ameriki, ne? In pač dva sta mi res verila to in sta šla v to z mano. Ne? To, kaj sem pa naredil, pa prijem pa nazaj v Ameriko, sem pa na drugi strani pa vnaprej prodajal kolese. Ne? Tako da sem vnaprej dobil denar in sem s tem v bistvu džungleril, da vse, kar je ostalo vmes, sem pa pač lahko investiril nazaj v marketing, v ekipo, v razvoj, vse te stvari. Tako da to sem začel, pa pa če tukaj pogledamo, tu je tako smo naselili, da smo naredili pop-up shop v New Yorku, na Manhattanu, v Sohotu, to je pač ena najboljših lokacij, ki si jih lahko zamisliš.
In pop-up shop je koncept, da ti vzameš neko stvar samo, neko trgovino, ne za 10 let ali pa za eno leto, ampak v bistvu samo za en vikend, za en teden ali pa za en mesec. No in kaj smo mi naredili? Ta trgovina, če bi jo hotel rentati, bi stala 17.000 dolarjev na mesec, če bi podpisal ne, za eno leto, 10 let. Ne? Seveda, mi smo se startup, bootstrap, če nimamo tega denarja in sem šel do lastnika tega, te trgovine, še do njega sem rekel, da pač ta pop-up shop se jih takrat začenil, te koncepti, on je v prazno trgovino, sem mu začel to razlagati, pa rekel, ok, pa gre na sprehod, sem šla na sprehod, po sohotu, o to vse razlagam, to je električna kolesa, koliko je to fajn, pa tako ni čist bil prepričan še, pa sem rekel, ok, le, tukaj imaš moj, to je bil petek, tukaj imaš moj kolo, moped, tega dan pa pač prid v, se v ponedeljek dobijo v 9. zjutraj. No in pa sredo v ponedeljek ob 9. zjutraj, on že meni trka po, na ofisu, ne, in reče, na 5 minut grem na sprehod, se šel na sprehod in rekel, pač ja, da mu je ful všeč, ta, da so ga vsi ustavljali po New Yorku, ki se je vozil v smart, s tem mopedom, ne, in mu je bil ful všeč, ja, in da deva je res deal. In so se zmenila tako, da od vsakega prodanga dobi toliko procentov, od prodaje. Ne. Tako da v bistvu meni bilo treba nekaj investirati, on je v bistvu pa nekako zaupal meni, da bomo pač toliko naredili, da sem mogel splačati. Ne. Tako da na koncu sem več plačal, kakor če bi rentil, ampak ja, hvala sem bila happy, ne. Win-win je bilo. Tako. In kaj smo naredili? To je bil ponedeljek, torek v ponedeljek so se zmenila, po torek mi je dal ključe, v petek ob 6. začer smo pa nasedali trgovino. Smo jo odprli. Kaj smo naredili? Splavili smo se, da smo noter moj kavč, tele nalepke smo dali, printer smo naredili, pa na Facebooku smo naredili event in vse svoje frende povabili na blad huge žurka in cel neighborhood vedel, da se nekaj dogaja in tako smo začeli. Tako da smo pol v treh tednih vse razprodali, smo bili ful uspešni in smo tako zadnji teden sam še hangali v trgovini. Znači, bilo načel se prodati, smo bilo več koles, sem ostalo. Koliko je bilo koles? Cel kontejner je bilo 50 koles. Mm. Kakšen dan smo jih tako po 10 prodali. Da. Tako je bilo, pač tako, skrišno sobota, nedelja se bo najboljši. Ker so ljudje prišli na sprehod, po sohotu, se ostavili. Tako da smo v petkih sobotah smo žurke delali, se pa nazaj na nedeljo prišli. Tako, pa to. Ja, pa sem pa v bistvu vse, kar sem zaslužil, sem pa nazaj investiril v razvoj smart vila. To je v bistvu nek tak, kot ideja bootstrapa, da kaj nadiš, pogledaš, kaj imaš, kakšne resurse imaš, kaj lahko ponudaš, vse to in probaš tega čim več dobiti nazaj, s tem, če uplemenitaš, nekaj narediti iz tega. Ne. Tako da, ja, kakšno vprašanje glede bootstrapa? Ne? Okay. Aha, ja, mogoče. Kaj pa, se pravi, aha, nalepka in pa trgovina, to je bilo vse. Nobenih drugih resursov, v smislu marketinga. Mm-hmm. Ja, bili smo trije, tako da v bistvu, ja, naš marketing je bil pure samo to, da smo delali tele, da smo žurke delali, da, se, v bistvu, da so se ljudje dal sestavljali, to je bila ena. Druga sem imel dizajnerko, je bila lušna punca, pa sem rekel, pet se malo voziti, skolim sem okrog, da se je dost vzila, da se pa ljudje razstavljali, pa to, ker je bil pač res, je padlo oči. Kolo in pač je mi pač govorila, prijte v trgovino, to, pa smo imeli pa jaz, tako, imeli smo neko listo medijev, pa smo jih pa tako sklicali, prite na test drive, pa tako, tako da smo tudi tako nekih medijev dobili. Mm-hmm. Tako, to pa, to smo ugotovili, da v bistvu, če smo dobili ljudi, da so testirali kolo, smo imeli 25% mm-hmm. success rate. To bi 25%, pač vsak te četrti, ki se je usedil na kolo, je bil v bistvu kup. Mm-hmm. Tako, tako da je bilo gol samo to, da smo ga dobili, da se je usedil, pa pelo okrog. Mm-hmm. Ja, to. Cool? Cool. Okay. To, ok, naslednja stvar so, naslednji kanal so investori, v bistvu je pet tipov, imamo kajmo angel investorje, acceleratorje, inkubatorje, venture capital, corporate, pa v bistvu še peti kanal je ta public, ne, tako kot je slovenski sklad, na primer, ne, tako nek državni denar, ki se nekako investira v startup. Tako, no to imaš pet različnih tipov, in zdaj tako, na investorje morate vi tako gledati, kot gledate na svojo funding ekipo. A ne, kaj izberate, kaj ste, a bi z njim delil, a ne bi delil, se zadovolj se tako res, pač ste pazljivi, s kom boste delali, ne. In pri investorjih tudi vi morate oceniti, ocenjevati, a hočete biti s tem investorjem, a ne, ga hočete, ne, tako kaj on vas ocenjuje, tudi vi njega hočete. In kaj vi res hočete, je ta smart money, a ne. Pač hočete imeti kot investorja, ne samo, da vam da denar, ampak veliko več kot to.
Zdaj, ker če boste prišli pa rekli, mi imamo vse, sam denar rabimo, je pač to red flag za investitorja. Ne? Pač mislim, noben ne rabi samo denarja, ne? Vsi rabijo več, kot sem to. Tako da je to ta smart money. Kaj v bistvu smart money ti naredi? Dober investor, da je smart money, je to, da prvo, da ti da seveda investiravate, pa tudi to, da ti v naslednjih rundah, ko boš rabil spet denar, če boš prišel do tega, da ti v bistvu ali imaš še vedno to, da ti on lahko da, ali pa da ti pomaga z svojim networkom, da druge investitorje dobi, da ti tudi investirajo v tebe. Zdaj, da se tebi ni treba full matrat, pa skozi fundraisati vsakih 6 mesecev ali pa 18 mesecev. V bistvu, da ti lahko tudi en investor stoji ob strani, ki ti pomaga s tem. To je prva. Druga stvar je, da ti pomaga z nekim advisorjem, pa governance. In večina, skoraj vsi, teli investori bojo vedno investirali v projekte, ki bi jih razumejo, ki poznajo to industrijo, ali prihajajo s tem industrijo, so že kaj podobnega naredili, da ga vejo, ker pač investor ne bo nekaj investiril, ki ne pozna, ali ker ne ve, ali bo šlo, ali ne. In tudi vi hočete imeti nekoga, ki je že dal neko podobno zgodbo s čez, ali pa je že investiril nekoga, ki je dal skozi zgodbo, da vam lahko pomaga z ima 20, kaj ne delati, kaj paste, kako, v kjero smerjati, tako da vam to pomaga. To je druga stvar, tretja je to, da vam pomaga z tem rekrutmentom. Pač to je ok, na začetku imate ta funding team, ampak vedno večji, ki boste rabili ekipo. Ne? Sploh ta C-level, to so C-level, so ne, CEO, CTO, COO, ne? C-level, management level. In dober investor vam v bistvu lahko pomaga rekrutati dobre ljudi, da pridejo k vam. Ne? Da vam to naredi. To je ena stvar, to druga je pa pač promotion. Ne? Vam pomaga tudi s promotion. Naprimer, če poznate Fred Wilson, je z Union Square Ventures v New Yorku, on vsak dan napiše blog post, ki gre pač na newsletter, in to je na 100 000 ljudi ta blog post pa newsletter bere, in on vsake tog časa vedno tudi pove, ne, ja, smo ne vem, investirali v ta pa ta startup, ali pa ta startup, ki smo investirali, da imamo feature van, pa vse to. In to pomeni, da je 100 000 ljudi je to slišali, videli in smo pač vsi šli probati ta nov startup, ki so investirali. Ne. In za to stvar, za promotiona, je v bistvu Ashton Kutcher v tem biznisu. A ti hočeš imeti Ashton Kutcherja zajedno, zdi ga, ki ima milijone followerjev na Twitterju in pač potvita, da je investiril v Uber, da je investiril v Airbnb, da je včeraj spal v Airbnb-u, da bo se danes spel z Uberom in pač ti s tem pomaga. Ne. To. In on je ben early investor v Uberju, pa Airbnb-u, pa Stripe-u, pa še vseh tih. To je četrta stvar. Pa ta peta, ki ti pa smart money res pomaga, je pa s tem exitom. Ne. Startup ima 3 možne exite. Da ostane private, da ga boste zavedno imeli vi, da boste stali pa ga boste furali naprej. Ta druga je, da vas nekdo kup, merger ali acquisition. Ne. Ta tretja je pa, da pač greste public, da greste na stock market in so delice. Ne. Zdaj, investori v bistvu bi najrajš videli zadnje 2 možnosti. Ne. Da vas nekdo kup, merger acquisition ali pa da greste public. Zakaj? Ker oni so investirali v vas in v bistvu v naslednjih 5 do 10 letih in oni pač radi ta denar dobili nazaj, plus še tokrat več, ne? Zato da lahko imajo nek profit, donos pa da lahko nazaj naprej v nove startupe investirajo. Ne? Tako, in kaj vam dober smart money investor spet naredi, bomo v bistvu lahko pomagati kot projekcijo. Ne? Če imate vi en dober projekt, produkt, ki bi v bistvu rečemo ful bil pasoh nekemu Amazonu in če on ima neko connection z Amazonom, pozna, kako oni razmišljajo, je že kdaj deloval ali pa že prodal kakšen stvar Amazonu, vas lahko veliko lažje skupaj spraviti po konekta. To druga je pa ta IPO, a ne, da greš public na stock market in zato to ti pomagajo pa narediti tele private bankerji. Ampak en dober spet investor, če je že to dal skozi, v bistvu dosti vedem ti lahko ful pomaga in bolj. Primer, prejšnji teden je šel Snapchat, je šel na public, ne? Ampak oni so imeli tako 3 mesece promotion tour, ki so hodili okrog in vse to. In si te njihovi investori točno vejo, kaj delajo. Ne? In so jih pač ta team ful usmerjali, pa se to. Ker šel Facebook, public, ne? In se tudi pač ful z Mark Zuckerbergom ukvarjali, kako bo zdaj on to. Da Wall Street ljudje so drugačni, kot startup, da mora imeti kravato, ki bo šel tja, pa tako, ne. On še vedno ni šel s kravato, ampak tako, vse take stvari tudi učinil.
Kak je razlika med merch pa acquisition? To je prvo vprašanje, pa drugo. Ja. Sem kje prideš v stik z investitori in sem, ne? Ja, ja. Ja, merger in acquisition, kaj je razlika? Merger je v bistvu tako, da če sta dve veliki firmi, a ne, pa se tako nekako zmeržata in v bistvu pa, a ne, prijata bolj skupi. Ali pa rečemo, če imaš dva startupa, da se nekako gresta skupi, pa večji rata. A ne. Mergeri so, naprimer, te airline firme, ki so dve veliki firmi zmeržata, pa postanjata, prej sta bila tretja pa četrta največja, zdaj sta pa druga največja ali pa prva. Ne. Tako, to je bolj. Acquisition je pa v bistvu, da te Amazon acquire, pa ti te pač damo, da pa si pa del ekipe, ali pač da te acquire mogoče samo tvojo tehnologijo, pa da je team out, ne. To, ja, pa se naslednja stvar je točno to, moji tipi, za kako iskati, pa kako, za investorje, je pa v bistvu najprej, kar narediti, je treba narediti research. Da v bistvu sploh vidiš, pač investitorje vse, do so, pa to, in ne jeti na quantity, pač no, oni pa investitor gremo pošlet, a ne. Pač ne, narediti je treba research, pa vidjeti, a so te investori res investirajo v take startupe, v to industrijo, kjer vi ste. Ne, tako da vi v bistvu morate najprej najdeti sploh investitorje, ki investirajo v podobne projekte ali pa v tako industrijo, kaj je. Kje to najdeš? Internet. To je internet, v bistvu to najlažje. To najde Crunchbase, je fulobar, ko v bistvu, če vi veste, ok, jaz sem pa podoben Snapchatu, naprimer, pa če tipkaš Snapchat Crunchbase, točno veš, iz lista niso vsi investitori, kadarkoli so investirali v Snapchat. Ne, tako, tako sto, pa imaš pa še benchmarke spodaj, kdo so competition od Snapchata, pa spet vidiš lahko noter vse investitorje, pa tako. Ne, to je ena. No, ta druga je pač ta network, ne, je pa to, v kojih, to, ok, smo naredili research, pa vse zdaj vemo, ok, to so naši target investitorji, ne, kaj hočemo dobiti. No, ampak zdaj, če gremo same njihove strani, pa jim pošiljamo pač tele, kaj so že, business plane, pa tako, pač to je, a ne, s tem reče, blind mails, ne, pač da samo iz ceste dobijo, pač to nikoli ne rata, ne boste dobili sestanka tako, ne. Pač treba je networkat, a ne, treba je, ne vem, ponovati, vedno se skozi, da te nekdo priporoči, da te nekdo poveže, ali da se na takmo eventu, ko smo danes, da se povežete, ne vem, se predstavite in tako se začne ta relationship, a ne, tako, tako da v bistvu je še zelo ta offline moment še ful deluje, ni tako, da boš imel ali pa telefon, pa bo kar delovalo, ne. Tako, to. Potem naslednja stvar, ki je investori v bistvu tako early stage, ful gledajo ekipo. To je najbolj pomembno. Sploh ne produkt, ampak ekipa, ne. Ker produkt se bo sigurno popravil, spremenil, ki boste pivotirali vse. Ekipa bo pa, če bo ta prava ekipa, bo v bistvu ta core, začetna ekipa, šla čez vse, ne. In vsi startupi grejo čez ups and downs. Tudi Google je bil dvakrat pred tem, da bo bankrotiral. Ampak pa, če bi bili ta ekipa, ki je zdržala to, da so zvedno neki najde, da so šli naprej in so danes tudi kasava, ne. To. In ja, ekipa je ful pomembna, da zdrži te upse in downse, ne, to pa pač, da gre naprej. To je prva, pa ta zadnja stvar, ki je pa pomembna, je pa to, da si aktiven, da ko se te prvič srečaš z investorjem, 99% ne bo takoj napisal ček, ki vas te prvič spoznal, ampak bo najbrž čez 3 mesece, bo malo minil časa, pa čez 3 mesece se boste spet srečali z njim, a ne, pa se bo sprašal, ok, kaj je novega, pa boste rekel, ja, neč, še vedno fundraizamo, to je pač tako malo red flag, ne, da 3 mesece je šlo meni, pa v bistvu niste neč naredili novega razen, še vedno fundraizate. Če pa prijete, pa reči, ja, v 3 mesecih, ja, smo, ne, ta nov feature naredili, smo to custom naredili, smo ta nov partnership naredili, vse to, pa znam, ja, znam, pa tu še vedno fundraizamo, ne, pa gre po dobro, tako. Pač to je, pol investori pokažejo, ok, niste tukaj sam fundraizate, ampak v bistvu res živite za ta projekt, pa res ste ful naprej naredili. Pokaže, da ste sposobni. To. To je glede investorjev. Kakšno vprašanje? Ne? Ok, cool. Jaz tudi advizam delo Startup Studio, torej čez kriz delo. Novembra se je veselo delo Startup Studio in v bistvu ideja je, da se projekti lahko prijavljajo, ki vidijo neko sinergijo z medijsko hišo, da bi in kaj delo naredi, lahko investira do 50 tisoč evrov v startupe ali pa ponud advertising for equity. Ne, to.
Zdaj, zakaj to delajo? Večina teh medijskih hiš sem danes videl, tudi New York Times, BBC, Axel Springer, ProSieben, vsi pač, ane, danes imajo medijske hiše samo dva revenue modela. In to je subscription, pa tale, kaj že advertising. Ane, to. In zdaj, čez 5 let, ne vemo, če bo to še obstajalo, če bo to še delovalo. In kaj zdaj delajo te medijske hiše? Iščejo neke vertikale, ki imajo sinergijo, neke projekte v teh različnih vertikalah, ki imajo sinergijo. Ane. In nekako, kaj se je pojavilo zdaj pa delu, je to, da neki marketplace so zanimivi v različnih vertikalah, tele, kaj so že, kakšne e-commerce stvari, servisi, ali pa čist pure media, business models, ali pa različni revenue modeli. Ne. Tako. In zdaj se je že kar neki projekt pojavil, kako to deluje, vsake tri, to je odprt, to ni tako, da se odpre pa zapre, vedno, kar ste redi, lahko submitate svoj biznis plan, vsake tri mesece se vsi te projekti, ki so, se pregledajo, se jih povabi na sestanke te dobre in potem iz teh se zlušč top 5, ki pa pridejo pol, pa se lahko predstavijo pred to komisijo, delo Startup Studio in točno ta teden, v ponedeljek pa danes smo imeli teh 5, ki se jih je predstavil, tako da zdaj v naslednjih dveh tednih se bo v bistvu prvi cikl se bo ugotovil, se bo odločil, če sem kakšen investiral ali pa ne. Tako da zdaj se že ta drugi krok zdaj dela, smo že tudi neke nove sestanke z novimi startupi, ki bo pa maja, bo pa ta drugi krok. Tako da, če imate kakšno idejo, če vidite, da bi bilo delo lahko vaš smart money, mi lahko od mene prijete pa ne poveste ali pa če se tukaj več pogledate startup.delo.si. Cool? Ok. Pa gremo na crowdfunding. To je možno zelo hitro, ker imamo pa celo prezentacijo na to. Isto kaj je crowdfunding, zakaj greš to delati, je za 4 stvari. Da testiraš market, da vidiš, koliko je velik market, preden greš v proizvodno, da ne proizvedem 1000 koles, pa prijem ven, pa vidim, da noben hoče teh koles kupati. Da ne, to je prva stvar. Ta druga stvar je, da dobiš feedback nazaj, da lahko popraviš svoj produkt. Da ne, pri nas, pri FlyCryo, smo imeli 28-inčni, pa 26-inčni kolo, pa so nam pa ful ljudje, da se nam sprašali, kaj pa 20-inčni za foldable bikes. In pač pri vsej tej ekipi se nismo nikoli spomnili na 20-inčnega. Ampak ja, pri Kickstarter smo tako, ja, sem res, make sense, valjda za foldable bikes. In smo rekli, ja, lahko to naredimo. In smo dali, in v bistvu ful ljudi to všečni, smo dosti 20-inčnih prodali. Ne. In smo šli pa lahko, smo popravili produkt in šli v proizvodno, ne, preden že s tem feedbackom. To, ta tretja stvar je ta seed money, da dobiš ta denar, pa na menega v bistvu procenta ne daš, pač na pre-orderi so to, ne. Ampak morate vedeti, da večino Kickstarter projektov dela z nulo narediti Kickstarter projekt, zato ker imaš pač investirati to v proizvodno, v ekipo, v marketing, v firmo, vse to. Ne. Tako da po Kickstarteru v bistvu si ti na nuli, ampak imaš pa neki, da lahko pa zdaj začneš, ne, pa začneš operirati. To. Četrta stvar, ki pa jaz mislim, da je najbolj pomembna na Kickstarteru, je pa ta community. A ne, da imaš ti si zbildaš community okrog sebe, ki so ti podpirali, zdaj, če boš ti zelo dobro kampanjo spelil, boš dobro komuniciril in potem tudi dostavil zelo dobre produkte, bojo oni zavedno vaši podporniki. In kadarkoli boste nov projekt lansirali, bojo vas ali podprli, ali pošerali, vse to. Jaz sem pa FlyCryo to videl, ko smo mi začeli pošiljati smart vile našim backerjem, ko smo postavili na primer v Berlin smart vile, smo v naslednjih dveh tednih dobili ful enih novih naročil nazaj. Zakaj? Zato, ker naš backer je dobil kolo, je bil ful vesel, je pokazal svoji familiji, friendom, neighborjom, sem na cesti se ga ostala in je pa tudi naš promoter. In smo bili več kot 60 državah, ko smo imeli backerje, ko so pač promovirali za nas. Ne? In so postavili, nazaj prihajali z naročilom. Tako da ta pravim, da ta core, ki ga dobiš na Kickstarteru, tega community je tvoj core in ga pa lahko sam še gradiš v krok. To, pač crowdfunding so donacije. Ne? Isto imaš tako, imaš donacije, ker nimaš rewarde, pa imaš donation-based rewards, ne? Crowdfunding-based rewards, ne? Ki pa v bistvu ti daje denar za nazaj za nagrado. To, pač setaš gol pa čas, pa pač v bistvu, the whole thing je, da fulfillaš ta reward, ki si v vlogu, to je vas promis, ko ga nadiš. So trije, mislim, dva najbolj popularna platforme na crowdfunding, sta Kickstarter pa Indiegogo, v Sloveniji še pa AdriFund. In če imate nek projekt, ki je zelo tako slovenski, specifično za Slovenijo, da bi bil
samo lokalen bolj, je veliko boljše, če greste na AdriFun. Ker bo v bistvu tam neki community, ki je res sam za Slovenijo, in tudi AdriFun vam pomaga, da ste uspešni. Zakaj ljudje backajo na Kickstarterju? Number one je v bistvu ta vaša vizija, je vision, number two je team, pol pa še number three je pa tale, produkt. Ne? Tako da je ful pomembno, da greste, da poveste tudi to vizijo, zakaj to delate. Ne, ne greste sam, ja, imamo kolo, smart wheel, z motorjem, baterijo, elektronko, senzorjo, bluetoothom, to ni to zanimivo, kot če pač povem to vizijo, zakaj to delamo, ne, kaj ekipa. Ja? Nešto vprašanje? Ok, gremo naprej. Imamo Slovenija crowdfunding meetups, ki jih organiziramo enkrat po mesec. Imamo te meetupe, zdaj ga bomo v torek, ga bomo imeli na temo intelektualne lastnine. Drugače imamo tak, zdaj imamo že čez 400 imamo ljudi noter, ki smo community strong, tvorenega supporta, na temo linku gor, ali pa če googljate Slovenija crowdfunding meetups, imamo vse PowerPoint prezentacije za vseh prejšnjih, tako da imamo fulenega materijala, vse to. V torek smo imeli prve slovenske Slovenija crowdfunding Oscarje, ki smo podelovali nagrade najboljšim projektom leta 2016. Imamo tudi enega zmagovalca tukaj, ne, iz lokale. David, ja, je bil za oni, ti si dobil si bil najbolj uspešen projekt, ki je leta 2016 z največ backerji. To me nazadi, kaj bi pa za dve ali za tri kategorije nominiral. Bravo. Ja, tako da, Kickstarter ima uspešnost 35%. To pomeni, da 35% projektov, ki se prijavijo uspešni, 65% jih pa ni uspešni. No, v Sloveniji imamo mi čez 50% uspešnost na Kickstarterju. In jaz mislim, da ena, zakaj je to, je tudi zato, ker imamo ta community. To je ena del, drug del je pa, da si vsi mi projekti, v bistvu si, pač smo ful odprti, si ful pomagamo, tako da če komu pišete, vam bojo povedali, vam bojo share, kaj dela, kaj ni dela, pač smo tako res smo vsi odprti in si ful pomagamo. In je to ful še, da smo tako vzdušje vzbudili v temu crowdfunding community vnotr, da si pomagamo. Zdaj ga smo lahko, jaz mislim, da zdaj ga imamo tudi to, tako, tako procent uspešnosti, ker si jih šeramo in pomagamo. Ne? Tako da, če ste da zanima crowdfunding, ja, se prijavite tudi gor, da ste imeli vse informacije, pa tudi na meetupe hodite. Cool? Ok. Ok, pa imamo pa še crowd investing, ta zadnja stvar. V bistvu crowd investing, a ne, je na, imaš tako več različnih modelov. Prvi model je tako, da ne, si ti 1000 investorjev drugo, ki so ti dali vsega skupina, rečemo, $1,000,000. A ne? Ampak kaj se zgodi? Teh 1000 investorjev je v bistvu postal lastnikov tvoje firme. Tako da imaš ti zdaj 1000 teh deličarjev. A ne? To. Tako da se to je en način. Ampak to najverjetneje ni najboljši način. A ne? Ker kar naenkrat imaš zdaj ti v firmi 1000 teh deličarjev. A ne? In je zelo težko kaj delati s tem. Tako da, kaj so zdaj naredili, je nova stvar, da v bistvu ti dobiš 1000 investorjev, crowd investorjev, ki ti dajo $1,000,000, ampak si oni ustanovijo svojo firmo ali pa fund, ker pa ta fund investira v tvojo firmo, tako da v tvoji firmi predstavlja kot samo en investor. Ne, oni imajo pač tukaj nek fund, ker pač se oni pol kaj odločajo. Tako da, če boste se za to zanimali, se pogledajte, kakšen model je. Ne? Potem imajo, drugi imajo, ne vem, da ni investing, ampak je lending, a ne, crowd lending, da ti posodijo denar in da jim moš ti čez 100 let nazaj vrn, če pa ti to ne rata, si pa pač jim moš dati pa procent firme, to je debt to equity, a ne, to v bistvu dela Konda, ki je tudi prisotna tukaj v Sloveniji, to, potem imaš pa še zadnja, še ena oblika, ki je crowdfundinga, mislim, sorry, crowd investinga je pa ICO, na blockchainu, a ne, imamo tale, kaže, Bitcoin, pa Ethereum, pa se te kriptovalute in oni imajo uporabljati ta blockchain, ne, ker je ta tehnologija, da ti lahko te koine pošiljaš. Ne. No in Ethereum je pač ful dobra
ful dobra ta, ima tudi dober blockchain, pa dobra tehnologija, ker omogoča, da se tudi druge aplikacije lahko gor priklopijo, pa še ta smart contract ima pa vse. Ne? In zdaj, to je odprl, da se lahko začeli delati tudi crowd investing. A ne? In temu se reče ICO, Initial Coin Offering ali pa Initial Crowd Offering. To je zdaj še toliko na začetku, da se še imaš tudi EITO, Initial Token Offering, tako da se to se še lovijo, kaj, kako se bo zares rekel. No to, ampak v bistvu ideja je, ti prideš, daš, investiraš v nek startup in zdaj v nazaj ne dobiš 3% firme, delnico, ampak dobiš coin. To, če bi vizel v moj Flyklaj investiral, bi jaz vam dal na mes delnice Flyklaja, bi dal Flyklaj coin. In kaj zdaj je to ful dobro? Te coine vi dobite in so liquid, takoj, naslednji dan jih lahko tradate. Kako kupujete več, prodajate, kakor pač kakršno, mislite, da gre Flyklaj dobro ali bi slabo, pač kupujete, prodajate. To je prva stvar. Ta druga stvar je to, da ima kontrakt noter, ima neke voting, tako da lahko glasujete, pa se take stvari, je to lahko po celem svetu, nisam pač klikne yes, no, karkoli pač je treba votati. Ta tretja stvar so pa te dividende, da v bistvu so lahko po celem svetu, bi Flyklaj, ker bi naredil profit, bi ga sam kliknil na gumb in bi profit se lepo poslal sam svojim vrmi investitorjem. In bi vi te Ethereum se plačuje, če delamo na Ethereum blockchainu, prije te coini na ta coin se zalepijo in vi ste pač dobili dividendo. Tako. In v Sloveniji smo spet on the edge, rijemo ledino. Ste že slišali za Economy? Ja? No, cool. Economy so zbrali v oktobra, septembra, oktobra, v 30 dneh so zbrali 10,6 milijonov dolarjev. V 30 dneh, tako da so krat investali preko ICO-ta za svoj startup. In so bili 11. najbolj uspešni projekt na svetu. Po crowdfunding. Ja. Pa še to mora vedeti, kaj rečemo crowdfunding, ne? V bistvu mi v crowdfunding vse mečemo v koš. Da. Crowdfunding, crowd investing, vse to. In top 10 crowdfunding projektov sta samo dva, kaj sta iz Kickstarterja pa iz Indiegogo. Pač Pebblewatch, kaj je 20 milijonov nabral, pa on za Met, kaj je 11 milijonov nabral. Mislim, da sta številka 8 pa 10. 8 od teh jih je pa v bistvu iz tega sveta, iz ICO-tov. In number one, najbolj uspešen crowdfunding projekt je iz ICO-ta, kaj je nabral v 30 dneh 160 milijonov dolarjev. In pa tako se pogubljite, most funded crowdfunding projects na Wikipediji, pa boste videli listo. Kako je bil produkt? The DAO je bil, tako da je v bistvu nek, nekaj se hotel tradati stvari, sem pa se nekaj zgodil, tako da je propadlo to. Tako da ni bilo nekaj. Ta drugi je bil za neko igrco, 140 milijonov. Se nabrali pa tako. Ja. Ampak The DAO, v bistvu zaradi tega je tudi Ethereum mogel hard fork nabiti, zaradi The DAO. Okay. Ja. Pretežko je to pa. Okay. To, da, ja, to je tudi ena možnost, kako lahko vi crowdfundite. Ne? In v bistvu tukaj je spet. Ekipa je ful pomembna, da pokažete ekipo, kdo za tem stoji, kakšen je market, kako boste vi crowdfundat. Iskati crowd investing, ne? V bistvu morate biti tako, da bojo ljudje razumeli, kaj to sploh je. Ne? Če boste vi rekli, mi smo pa neko izpopolnitev naredili za neko mašino v eni industriji, ali se šli pa crowd investati to navadnim ljudem, bo težko, ker ljudje ne bojo razumeli, kaj vi delate. Tako da danes je še vedno bolj ta scena odprta za to, da nekako take produkte, ki bojo ljudje razumeli potencijal. Pa je vizija je ful pomembna, pa celo pa promotions. Tako. Imamo kakšno vprašanje glede crowd investinga? Ja, kaj pa projekti oziroma pač podjetja s social causom? Se pravi, to je primarna stvar, ne vem, social impact, ne? Kjera ja. Platforma, kam, kot pač ja. Se tudi vzpostavlja v bistvu šele, ne, investicij ja. Prvi glede tega in tako. Ja, to, zdaj, eno projekto je zdaj pomagam iz Londona, ki v bistvu je meča cancer pacijente za second opinion doktorje, da dobijo second opinion. In točno to hoče zdaj narediti. Tako da iščejo različne platforme. Najde so Seeders, so bili, seeders.com ali .uk,
to, pa če kšeni so bili fundable, nekaj da zna, so bili. Ampak ja, zapravo za social cost še ni bilo, no? Tako da je prav rekel, da bi rekel platforma za social cost, startupe. Ja še nisem malo bilo, no? Tako. Tako da ja, ampak je spet, a ne? Ja, tako da za, tega še nisem najbol, mislim imaš tega, kaj že crowdrise.com pa gofundme.com, pa to so v bistvu donacije, tako, ja. To ni, da bi ti equity nazaj dobil. Ja. Tako da v bistvu so vse izmešan z equity, vse, vsi projekti so skupili dole na to. Tako, ampak ja, spet, a ne, tudi na takih stvareh, ja, je pač ljudje, pač, ker investirajo v creative investingu, ne, pač gledajo nekaj, ok, nek potencial, pa in return, pa vse to, ne, tako da je it's all about promotion tukaj, tudi za social, social biznise. Tako? Cool. Ja, drugače pa še en drug projekt, ki se pa zdaj v bistvu tudi pripravlja, kaj je social cost, ki bo pa probal narediti pa ICO. Ne? Bo pa ICO naredil. Ki bo neka voda v Afriki, čisto, se bo, čista voda v Afriki, pa tako. Ampak pa bi vsi lahko investirali in vsake vode, ki se bo tam dal, boš nek, nek procent lahko nazaj dobil, bo dividendo, pa tako. En požirk. Bomo ne, samo en požirk. To bo drug požirk. Okay, ja. Tako. No tako, to. V redu? Tako? Ok. To, zdaj gremo pa na drugo prezentacijo. Ti je to pač zamenja. Ja. Tudi v Sloveniji, zelo nekaj ima zelo veliko tega kapitala na voljo, predvsem financiranja strani države. Ja. Ampak uporabljenja bilo pa zelo manj, ne, ker so bili te ocenjevalci ali očitno zelo konzervativn, ali ja. Ni bilo projektov. To... Ker dejansko je samo en sklad financiral. Slovenski sklad. Tako. Ja. Vsi ostali so pa vrli na ne. Ja. Ja, tako, moje mnenje, slovenski sklad so, so ful uredu, ne, pa ful dobro delajo, pa dost... mislim, da so kar nekaj že investirali, pa so to, ne. Ja. Je pa, kolikor vidim, ja, je tako, tudi ta startup scena tukaj v Sloveniji še zmeri tako zelo, še vedno kar early. Ne. Tako da tudi vidim, tudi zdaj, ko sem se z investori pogovarjal, ne, drugimi, tudi temi private investori, ne, je v bistvu ni toliko velik startupov takih, da bi, kako bi rekel, da bi investori bili vladom, so bi tepali za to. Ne, tako da ni še dobro. Tako da, če imate dobro start-up, lahko hiter vam pogledaš, pa pikneš vam, pa bojo pobrali. Ne. Ok, vprašanje, kaj pa je ja. Dober start-up? Seveda na začetku je ekipa, market potential, ne, koliko je to veliko, pa v bistvu growth, ne, koliko boš to scale. Ne, to. Do dekratskega nivoja, pa rečemo, minimalnega nivoja produkt. Smisel in prepelati. Ja. Ja, tako, kot sem videl, pač imaš še stage, ne, imaš ta, pač, ko imaš sam idejo, imaš nek ful dobro ekipo, ne, pač jaz sem, že zagovorimo o Silicon Valley, ne, pač imam frende, ki se trije, eden je bil Slovenc, se trije dobil, pa sem se podvaril z njim in rekel, ej, niko veš, da me je zdaj tišel v startup, da tako, ja, super, ful. Kaj boste pa delali? Ja, ne vem še. Pa ja, še, okay. Ampak vse smo že dobili investorje. Oni so dobili denar prej, prijeli so spoh vedeli, kaj bojo delati. Zakaj, ko so bili pač dream team? Ja. Pač, jaz bi mislil investorje. Pač, ker so bili dream team, pač, tudi če ne vem, kaj bojo, vem, da bo nekaj dobro. Tudi ekipa je res. To, no, sam tu moš imeti pač background za tem, ne, kar ima tukaj. Pač ljudje so bili iz Stanforda, pa iz Googla, pa iz Yahooja. Pa verjetno že prej en projekt, ko so ga speljali dobro. Ja, točno to. Zdaj se en projekt, ki je nek Sloven zraven pripravljal, pa kar sem se pogovarjal z njimi, ker je bilo tako, pa ure sem se pogovarjal, dve minute je bilo, tri minute je bilo o produktu, pa o projektu, 20 minute je bilo po ekipi. Ker mi sam govoril, kaj je kdo, kaj naredil, sem gledal, ok, pač. Kako ste se videli skupaj, pač amazing, no to je ena stvar. Potem ta druga stvar je pa v bistvu, ja, da ta MVP narediš, ne, minimum viable product, pa da pokažeš neki traction, ne, da nekaj pokažeš. Ne. Dalskrat se zgodi, da ne, tako lahko vidimo vizijo, sanjarno, to bi bilo ful dobro za uporabljati, da se to
Sem kaj, ne, pa na koncu investor, tako jaz sem, to jaz, zdaj, ali to bo res, ne, ne reš, kako bo res testiral, tako da, zdaj ga so te akceleratori, zdaj ga so te seed runde, kjer v bistvu ti daješ v bistvu denar za to, da stestiraš, če to sploh res, ker na papirju smo rekli, da bo delal, če to res dela. V bistvu ti tukaj nimaš biznis modela, ti ga tukaj iščeš v tem modelu, ne. In ko ga najdeš, pa če vidiš, pa vidiš, aha, to je pa tak potencijal, tak velik market, takrat pa lah vidiš nekaj investitorja. Tako je. Do prototipa ali do koncepta? Mislim, če lahko s konceptom že stestiraš market, mm-hmm. ja, pa je to dovolj. Mm-hmm. To je več, ne vem, to je un lean startup, ali pa recimo Dropbox je bilo dobro, da je dobro primer. Ne? Founder Dropboxa ne, je pač imel idejo za Dropbox, ampak pač bi full trial, da bi on to se programiral pa naredil. In kaj je naredil? Video je naredil, ker je pač sam premikil folderje iz enega folderja v Dropbox, pa po telefonu je skopiral noter pa pokazal. Za nič ni naredil, fake je bilo vse. Ne. Sam to je pač pokazal, da je to tako simple dela. Ja, video je pokazal, kako je to. In je pač to lanseril, dal ven. Mislim, da je od dveh, treh tednih dobil 50 tisoč subscriberjev na e-mailu, kao upelo full cool, smo ready, in pa je šel v Y Combinator in je rekel, le, 50 tisoč ljudi hoče, da to naredim. A ne, sam zemlji video, da se bi gledal, ok. In je pač bil 3 mesece noter, dobil full investorjev in pač imam se Dropboxa. Tako, ja, lahko z... Koliko sem rekel prej, pač bootstrap, treba se znajdeš. Samo ne sam video posnel, pa je dobil investorjev. Ja, cool, ok, cool. Zdaj gremo pa v tale crowdfunding, cool. Koliko vas je, ki imate kakšen projekt ali pa razmišljate o projektu, ki bi ga dali na Kickstarter? Nes? Vido? Cool? Nes? Ok, cool. Aj, bil sem, to je neki projekt, že ko sem pozdravil, to, par uspešnih, ta Pocket Scan, pa pač moj Flyclay, ker smo zbrali 700 tisoč v 40 dneh, smo 1100 koles prodali, to, tako, to sem povedal, to je zakaj crowdfunding, to. Ok, da malo povem, Kickstarter vs. Indiegogo. Jaz sem friend z founderjem od Indiegogo, so pač bila skupaj v coworking space, so bila tako slava na meni. Tako, ampak še svojega projekta, pa še mega projekta nismo dali na Indiegogo, vse smo dali na Kickstarter. Zakaj? Pač te cifre, ne? Zdaj, tako je. Te so malo starejše cifre, ampak še vedno podobno sliko pokažejo, ne? Znači, tukaj je 23 milijonov unikov, te pride na mesec gor na Kickstarter, tukaj je samo 13, tako da enkrat več ljudi pride na Kickstarter trafika, kot na Indiegogo, na drugi strani imaš pa enkrat manj projektov na Kickstarter, kot na Indiegogo. Ne? Več ljudi pa manj kao competition. To, pa v bistvu tale je najbolj močno, ne? Success rate. Zdaj, na Kickstarteru je v bistvu 35% success rate, Indiegogo ima pa 10% success rate. Ne? Zakaj? Zdaj, kaj Indiegogo je tako rekel, lej, pač mi smo sam platforma in pač za vse, za karkoli, za kokarkoli, dorkoli lahko nabira denar za kakršenkoli projekt. Ne? In v bistvu se morata backer pa cast, pa ta, kaj že, projekt, v bistvu se morata zmeniti, a si zaupati ali ne, a bi podporili ali ne. Ne? Tako, ker to je še vedno je, pač ti moraš še vedno zaupati, če si podpornik na crowdfunding. Ne? Ker to je le donacija, tebe v bistvu nič ni zavedel, ti si doneril, oni so ti pa obljubili, da ti bojo dali nagrado nazaj. Ne? So že tudi bili projekti z doma, ker jim pač ni rata dostaviti tega. Ne? In ja, pač pa v večini primerih backeri ne more nič, ne? Pač ja, to je bila donacija, a ne, nimaš kaj, tako da v bistvu moš ti kot backer ful zaupati, ne, kaj te pelaš. Zdaj ga se mi zdi, da na Indiegogo tega ni, a ne, ja? Zdaj vprašam, mogoče se verjetno poznaš to situacijo s tem hladilnikom ameriškim, ja. Ja. Na to temo, kaj si zdaj rekel. Ja, mislim, oni še niso povedali, da so neuspešni, v bistvu kaj oni delajo, ne, zdaj prodajajo produkte in potem vsem, kaj zaslužijo s profitom, investirajo več produktov, da jih proizvedajo, da pošiljajo svojim backerjem. To še ni. Je pa bil projekt, ki so naredili tale, kaj že, dron, ki je bil pač nekaj dron, ki so obljubili, da bo
pač letel, ne vem kaj vse delil in pač ni to ratal. Ne vem koliko milijonov so denarja nabrali, pač niso niti enega pol delil, ne? Sploh nisem mogel to razviti. In kako v takih primeru? Ja, to narediš, v bistvu kaj moš narediti je, publicly moš povedati pa pokazati, kam je ves ta denar šel. Ne? In če je kaj denarja še ostalo, pač ga vrneš nazaj bekere. Zdaj, so bili že tudi primeri, ko so spol ljudje videli, da so šli ekipa na, v Meksiko na počitnice, ampak je tazga in so se pač bekeri in to ni bilo šeš, so dobili skupno lawsuit naredili proti njim. V drugih primerih pa pač škoda pač ne moš naša. Razlika je najbolj tudi v tem, ne? In njegov bomo ima dva tipa financiranja. Ne? In te drug, za te prvi ga malo garantira, ne? Za te drugega pa po dveh tednih neče ne garantira, da bo vnad na tajne. Ja, sam to... To se tam izraža, ne, seveda pa. Ja, sem ta se sve stredite, bo že prej tak prinesel to Ok, le tudi razlika je ta, ne, ker Kickstarter je že skozi imel kurirano vsebino, v bistvu Indiegogo je pa skozi odprta, se pravi, ves Šrlot je šel na Indiegogo, ne. Zato, kaj pa Kickstarter je pod začetka delo, je pa ful delo na community-u. Ne, je imel neke rules, ker je postavil, ni imel filtre, da ni spustil vse projekte gor, pa tako pa še vedno veliko manj, kakor včasih, ampak še zmer manj malo drži, tako da ljudje veliko bolj zaupajo, pa so veliko bolj na Kickstarter, tukaj meni bilo. Kakšne so pa Adrifound številke? Adrifound je ful dober, samo oni so zdaj šele eno leto, ne? Mm-hmm. Ampak mislim, da so 65% success rate, da nekaj tam zgaja. Koliko je pa fi? Fi Adrifounda mislim, da je isto tukaj, da nekaj 5-10% se mi zdi. Zdaj, ta fi, kaj to pomeni? 5% vzame Kickstarter, 3-5% vzame pa Stripe, ta za payment processing. Tvoj total fee je tam od 8-10%, če greš na Kickstarter. Na Indiegogo je 9-17 in ta 17 je to, da tudi če ne dosežeš gola, še vedno dobiš denar, a ne? To naredijo. Adrifan pa mislim, da je res tako od nekaj med 5-10, za njihov pa za payment. Ja? Čak še eno vprašanje, ali bi še kaj? Ne. Ok? To, ja, success rate klara je 35%, tukaj je pa še vedno 10%. Tako da, ja, kaj so pa zdaj začeli ljudje večino ljudi delati, je pa to, da grejo najprej na Kickstarter, pa pa takoj po Kickstarterju grejo pa na Indiegogo. Tako da še, pa, ampak je pač ti, če kako se že ti streče? In demand, ne? Ja, je pa tako, da greš v bistvu, da ne narediš kao spet crowdfunding kampanje, ampak narediš on in demand, kar pomeni, da v bistvu kao pre-orderi, pa še ta fora je dobra, ki je Indiegogo naredil, je da če smo mi tukaj nabrali milijon dolarjev na Kickstarterju, bojo oni napisali tukaj milijon dolarjev, pa bojo bolj kao zdaj od tukaj naprej štejeno. In pač pač ljudje, ki prijeva na Indiegogo, tako, wow, te modeli so milijon nabrali. Ja, so, sam ne na Indiegogo. Sam pa zgleda, wow, te so že 2 milijona zbrali. Tako, pač pol dobra fora. David, ti si dal zdaj? Si bil? Da, jaz sem že fanil. Na Indiegogo? Sad ti nisi bil internet, ne? A si bil? Ne, sem dal, poleg. Mislim, bolj na konc, ko imaš ti to, ti poteče, imaš še zmer opcija, da ti vnes imaš in da meni. Ja. In tako nijem spet nešel, če izrihtane, pa imam zdaj glavni še vrh normalno kupuje. Ja. Tako da je bilo poleg malo. Cool. Ja, tako da to za večino ljudi je tako zdaj začel podelati. Ok, kakšno vprašanje še glede tega? Ne? Cool. Ok, Kickstarter process. Jaz sem si ga tako nekako razdelil. Pred Kickstarter, med Kickstarter, pa po Kickstarter. Ne? No, in zdaj, pred Kickstarterem, ko nekdo pride do mene pa reče, ok, jaz sem final prototip na narejen, zdaj sem pa red, da gremo na Kickstarter. Ponovati vidim tam okrog 2-3 meseca minimalno traja, da od tega dneva do tega, da nasedajo na Kickstarter. In kaj zdaj tukaj v tem času delaš? So 3 stvari so pomembne. Prva je to, da ti res narediš prototip do konca, da je vse razvit, da, ker na Kickstarter ne smeš nič obljubljati, kar ni še razvitega, kar še ne dela. Tako da to je prva stvar, pa še kaj vedno povem je tako, da če prototip dela, pa je final, pa vse super, to še vedno ne pomeni, da je to mass product. To se je ne zgodil, s taj krajem, to se je večino zdaj to zgodi, da ko
Potem, ko sem jaz prišel s Flight Live, sem rekel, wow, 1100 smo jih prodali, da sem prišel v proizvodnjo, sem rekel, ajaj, zdaj 1100 naredimo, je pač, to je čist nek drug produkt, da to. To je čist nek drug produkt, pa jih 1100 naredimo. Ne? Tako da ja, če imate možnost, da greste, itak, če ste že zmenjeni, kdo vam bo proizvajal, pa se to, ne, pejte pa pač začnite razmišljati, kaj se zgodi, kaj je treba 1000 narediti. Ali pa 10 000. Tako da, tudi če dela pa vse, to še ne pomeni, da je. Ne? To je prva stvar, to druga je, pač ja, morate vedeti, kdo so vaši supplieri, kdo bo vam delil, ekipa, vse to in tudi neke pogodbe podpisati, pa vse to. Večino Kickstarter projektov začne tako, da se dva frenda ali pa frendi so na pijači, se pogovarja, pada ideja, v super, čez toliko časa imajo 100 000 dolarjev na računu. In pa se pa, še vsi, mislim, večino projektov so imeli tudi problem z ekipo, da so se kje zatakane stvari. Z tega je ful dobro, ena stvar, ki vedno povedal, posete se, pa pač daj treba povedati, da obvijec. In je pač, kaj je tvoj gol, a je gol, da ti samo dobro kampanjo skuraš, pa si konc, ali je gol, da boš ti to celo življenje delil. In pač treba to povedati na glas, da se uskladiš. To je prva, pa pač ne pogodbe, podpisati pa se to. No, to je prva stvar. Ta druga stvar je, content je treba narediti, video, fotke, tekste, rewarde, grafike, web stran, social media kanale, vse to. Za ena stvar, na primer za video, je pomembno, je, da je dobro, da je trmo 2 do 3 minute dolg, da je v prvih 10 sekundah, da se pokaže vaš produkt že gor, če greste pogledati Fly Clyde, se je prve 10 sekund že prepela noter z mojim kolesom, zato da pač še delajo. To sem videl na Kickstarterju povedal, da attention ljudje imamo 10 sekund in če v 10 sekundah ne vemo, o čem gre, pač večino ljudi dropne dobro. Tako da v 10 sekundah, če vidijo, aha, kolo je, pač oni, ki jih ne zanima, kolo dropnejo, oni, ki pa, a, kolo me pa zanima, pa grejo naprej pa vzmanjo. To. Ok, pa imaš pa 3 stvari v videu. Prva stvar je, prvi del, hočeš povedati, kdo si, zakaj to delaš, pa zakaj ti barijel, da boš ti to bil zmožen narediti. Če jaz prijem pa rečem, ja, jaz bom prišel na Luno, pač mi najboljši ne boste dali na Luno, ne verjamem, da bom šel na Luno. Če pa jaz prijem pa rečem, ja, bom šel na Luno, pa imam tukaj imam NASA, tu imam pa Elon Muska zraven, pa se postavite zraven, pol pa boste že bili bolj, da bi mi dali na Luno. Tako da je treba neki credibility vzpostaviti. Drugi del videa je all about product, pač featurey, kako se ga uporablja, pač kje se ga uporablja, take stvari. Pač, kad ta del pogledamo, pač ko mi čakamo od tega videa konc, zato začnemo, gremo lahko backat. Pač tukaj moramo biti happy. To. Pa tretji del je pa all about tega, zakaj si na Kickstarterju in kaj rabiš od nas in pač tukaj povedam, da obija se, ne, please back us or share us. To. Please back us or share us. Zakaj smo na Kickstarterju, pa kaj rabimo? Kaj rabimo? Vem, da smo na Kickstarterju, zato kaj nabiramo denar, vem, da bomo lahko bako donadili, da bomo proizvodo postavili, vem, tako stvari. To je glede videa. Tako drugače imamo pa na temu contenta full over PowerPoint presentation na Slovenija Crowdfunding Meetups, kaj gremo pač to res vse v detalje. Tako da se to lahko pogleda. To je to. Pa je pa ta tretja stvar, je pa all about community. In zdaj, imaš dva načina, kako lansiraš Kickstarter kampanjo. Ena je tako, da ti skrivaš, da nobeno ne boveš, da boš lansiral, ampak kaj res ti delaš, ti v zadnji se pogovarjaš z mediji, pa delaš te neke ekskluzive z mediji, da jim daješ, da bojo napisali intervjuje, naredili članke in bojo pa na dan, ko ti lansiraš, napisali članke in bojo ful enega trafika pripeljali. Ampak to delaš samo, če imaš pač ful dobro povezave z mediji, ker pa večina naš startupov tega nima. Tako da pač to je za kakšne večje firme ali pa za projekte, ki že imajo velik community, ki že imajo dobre relationship. Tako da je tukaj drugi koncept. Drugi koncept je pa v bistvu, da ti ne rečeš datum, ok, mi bomo lansirali 16. oktobra, ampak rečeš ne, mi bomo lansirali, ko dosežemo, ne vem, 10 000 email subscriberjev. In kaj ti delaš? Začneš promovirati, začneš buildati ta community. In tvoj go to action je ali Facebook lajki, ali pa na tvojo stran, da pridejo pa da ti dajo email. In pa še pišeš sign up, so you will find out when we launch. Pa malo informacije o tvojega projekta, po produkta. In zdaj ti promoviraš, hodaš okrog, tudi če že članki pišejo, ki je o tebi, pač govoriš in buildaš ta community. In eden tat, sem govoril tega Medu, ki so nabrali 11 milijonov na temu, nekaj že na Indiegogo. Oni so v bistvu
6 ali 9 mesecev sam promovira. Sam promovira, promovira, promovira. In pa, ko so neko svoje imaginary številko dosega, so rekel, ok, čez dva tedna naseramo. So to povedali, oni so že vas content prej pripravili, so naserali in so na koncu nabrali 11 milijonov dolarjev za neke panje za med. No in tako da ja, tukaj je pač ful pomembno, da vi že preden greste gor na Kickstarter zbuildate ta community. Ker večina projektov, zakaj ni uspešnih, je glede zaradi tega, ker ful dober video naredijo, ful dober produkt imajo, ekipo, vizijo, vse to, ampak nimajo pa tega community-a začetnega, da pogrejo na Kickstarter in dajo in mislijo, da bojo pač ljudje tam prišli gor, pa da bojo takrat začeli nabirati, je takrat je že prepozno. Pač je zelo težko dvigniti ta val gor, da se bojo ljudje podpirati. Tako da je ful pomembno, da že naprej to namiš. Tako. To? Zdaj pa, community je Slovenija zelo... Sve ne gremo Slovenija, no, ja, svet. Ampak. Ja, to... Tako, se pravi, če... greš, pišeš e-mail na CNN in to. Vse, vse, ja. Ja, to. Ja, kakšno vprašanje, kot je pred Kickstarter. Ne? Ok. During Kickstarter. Jaz predlagam, da je tam okrog 40-50 dni, da je dolga kampanja. Zakaj? Ker prvi teden je pokazatelj, koliko veliko ste se pripravili pred kampanjo. Ne? Koliko ste dela pa community naredili pred kampanjo, pokaže prvi teden. Zadnji teden kampanje pa pokaže, koliko ste bili uspešni med kampanjo. Ne? In je pač tako dobro, da je to 40-50 dni, zato ga, da imaš malo dlje časa, več časa, da ta drugi val dvigneš. Ne? In zdaj, med kampanjo, pač to je vaših only 40-50 dni v vašem življenju, ki imate za ta projekt. In pač to, vsak dan, ko se zbudite, si rečete, ok, today it's another day for Kickstarter promotion. Ne? In je celo vas promotion. Kako? A ti se zbujaš med kampanjo. Točno to je. Tako, no, in reči, vsak dan je pač all about promotion. To je all about. In če vam je bad, da spamate svoje frende, pa vse to pač ne bo biti bad, ker če boste uspeli na koncu kampanje, bodo vsi veseli za vas in bodo vse pozabili, vse spamili. Tako, in zdaj, kaj delati? Šest kanalov, kako vi pripeljete traffic gor na Kickstarter. Prvi je community, drugi je medija, tretji je online advertising, četrti je partnerships. V smislu? Bom šel, če za vse to mora. Peti je, eventi, šesti, social media influencer. No in zdaj, community. Kaj narediš? Rečemo pri Flight Live, smo rekli, ok, do je naš community. In smo rekli, ok, imamo kolesa, in smo videli community-je, ki se dobivajo enkrat na mesec, enkrat na teden v teh vsak mestih in se grejo voziti s kolesom po mestu in pa grejo na pijačo. In kaj smo naredili? Smo dobili tele admine v teh community-ev, smo dobili, smo postali friendi z njimi, se začeli pogovarjati, spraševati manj za njihov feedback in povedali našo vizijo, vse to, postali smo friendi. Ne? In pa, ko smo naselali kampanjo, smo rekli, ok, a bi zdaj pač smo naselali vi našo kampanjo. In v kakšnih primerih je bilo tudi milijon ljudi v te community-o, kaj je bilo, ne vem, kaj imajo community-o na Facebooku, ali na forumu, ali na newsletterju, vse tako. In smo to dobili. Tako da to je ena vrata. Kaj zdaj delaš? Ti pogledaš svoj produkt, svojo vizijo in pač probaš najdeti neke sinergije, community, ki imajo sinergije ostalo. To je prva, community. Potem ta druga stvar je medija. Pač kaj smo delali? Za vsako kampanjo, za Flyfly, ko smo se pripravili, smo naredili 400, listo 400 tih e-mail, teh medija listo smo naredili. In kaj smo to delali, pač šli smo gledati vse medije, ki bi pisali v koleski, ali pa ki so že pisali v koleski. Pa šli smo na Kickstarter, pa pogledali vse kampanje, ki so podobne naši kampanji bili, pa pač vsaka kampanja se je pohvalila, v katerih medijih je bila, ne? Imajo logote tam od medija, pač klikneš, googlaš in vidiš točno reporterja, kaj je pisal temu. In pač tako narediš neko medija listo in začneš kontaktirati. Zdaj, ljudje mislijo, da sem pa jaz teh 400 naredil, zdaj pa jaz to kontaktiram in bo vseh 400 mi pisali nazaj. Pač. V leta 2013, ko je Musgard to delil, ta Roll of Offender, smo imeli 400, jih je poslal 400 in je dobil odgovor od 40-ih,
pa sem mu pa dobil članke od desetih. Pač tako, today, danes tega, to se ne zgodi, pač take številke ne dobiš več. Ne, tako je pač res treba ful več na tem mediju delati. Ne. Je pa na drugi strani, če pa vi ful uspete, ne, pa vam gre ful dober, bo pa mediji sami začeli pisati v vas. Ampak ja, mediji so v bistvu od teh šestih zelo pomemben kanal. Ne. Tako da, kakšne kampanje so vzeli PR agencijo, kakšne kampanje pač smo so oči same začeli reach out pa dobivati neke connection pa to. Ja? To? Pa tudi tega stvar je online advertising. Ko čez spav sem videl v te industrije, da v bistvu daš ti nekaj 5% daš od gola, kaj ga hočeš dosežiti, to je 100%, če hočeš 100 tisoč dolarjev dobiti, tvoj gol, daš 5 tisoč dolarjev v advertising, to je ti za začetek, da vidiš, če dela, če imaš dober commercial rate, greš še v to. A ne? Ampak je pa ful pomembno, da ti prej greš na Kickstarter, da že testiraš to. Da daš, to je tam moj target na Facebooku, je to target, pa ta fotka, pa tekst in pač to testiraš in vidiš, pač tvoj commercial rate, tukaj je mogoče like ali pa ime, pa vidiš, kaj dobro dela. Pa pa to zelo v mehnih številkah in pa, kaj greš na Kickstarter, to malo več, v večjih številkah delaš. Ne? In če imaš dober commercial rate, pač greš, valjda še vlagaš to, če se ti stača. Ne? To. Pa imaš partnershipe. Partnershipe je to, da pogledaš ti nekakšen cool brand. Naprimer, mi smo Pebble Watch smo kontaktirali, ko so bili na Kickstarteru. Pa smo se povezali z njimi, ko smo rekli, ok, mi bomo naredili aplikacijo za Pebble Watch, ki bo upravljala Smartwheel. Ne? Ampak pač bomo to naredili, če boste vi nas pošerali. In takrat nismo v momentu, jer pač lih oni so neke nove feature delali in bo to ful zanimiv. In pač so nas pošerali, ko smo 60 tisoč backerjev na Kickstarterju, so nas pošerali pa na Facebooku pa vse to. Ne? In pač smo tako si pomagali. Mi smo pač seveda skozi govorili, da bomo imeli aplikacijo za iPhone, za Android pa za Pebble. Ne? In smo si tako pomagali. Pa smo imeli... mislim, da je, ja. Tako. To je, ker tega nisem nikoli uporabil. Na to pa, kaj smo še... A ja, pa imaš pa čisto tako, kakšne cool tele, rečemo, mi smo neke bike brende smo dobivali, kaj smo pa njihove bike vzeli, pa dali naš Smartwheel gor pa slikali, da so oni to share ali pa mi share. To je tudi malo pomaga. To, pa so pa eventi, je peta, in v bistvu mi smo pri Flyclaju delali zato, da se to testirali, ampak kaj sem pa zdaj videl, je pa ta live video, a ne? A si ti to uporabil? Že sta video že imela? Jaz sem uporabil. Ja, in kako je bilo? Ja, jaz rečem, nisem vedel, dela tam ali ne. Jaz se tam penil, bude bo zanimivih 20 minut. Ja? Ene, jaz sem gledal vse, gledal, pa kva, da je vse pogledaš govarnje. Kurva, pa sem pa na nov šov, kurde sem ne trikrat se snimo v enem dnevu. Kurde je bilo tako zanimivo. Ja. Kur so bekali v tebi, da? Tako te je bilo najslabiji, bilo največ bekali, mislim, se pomalo ne. No, ampak jaz mislim, da je to ful, da je ta live je ful dobro. Zakaj? Ker ti se zdaj uživo na videu, se lahko z backerji ali pa s potencialnimi backerji pogovarjaš in demoaš produkt, projekt, karkoli, ja, nadelaš. Na Kickstarterju je live. Na Kickstarterju je live video, ja. In to se mi zdi, da je ful dobro. In če vi to naredite, ne, vsak teden en live video v različnih urah, zato da je lahko enkrat Avstralija, enkrat Amerika, enkrat Evropa, Azija, vse to. Je to ful dobro, to, ker imaš res ta connection je, pa v bistvu s tem še bolj lahko zaupati, oni vejo, da je to uživo in da ti lahko kažeš produkte, ne, in da to dela. No to, to je live, eventi, pa imaš pa še social media influencerih, to so pač ljudje, ki imajo milijone ali pa 100 tisoče followerjev na YouTube, Facebooku, Instagramu, Snapchatu, a ne, in pač probaš dobiti neke, ki imajo nek svoj, ki imajo target market, ki ga ti hočeš, ko oni to govorijo, ne, pač delajo selfije cel dan ali pa videe snimajo s kakšnimi joki, to, in pač jih probaš, da, ali da se slikajo s mojim produktom ali pa pač da naredijo review, a ne. Mi smo, ja. Pa to lahko direkt, neposredno recimo, za tega? To je direkt, ja. Aha. Da on se tuži še direkt. Aha, ok. Zdaj, ker se še tok, to je še tok Wild Wild West, tako da smo se še lahko kar direkt s njimi pogovarjali. Mi smo enega najdel, YouTube, influencerja, ki ima 2 milijona followerjev na YouTubeu iz Vancouvera, pa 400 tisoč na Instagramu, smo opisali, pa je pač napisal za, ja, da je ful dober projekt, da lahko naredi za 10 tisoč dolarjev review.
Potem pa Tilan, vedno v ekipi, mu je dva tedna ga je lepo maseril, pa mu govoril, kot smo fajn, pa se to, pa da to tako ne gre, da mi imamo 10.000 dolarjev, pa se to. V dveh tednih je popustil in rekel, ok, bom naredil za, samo za produkt, če mi ga pošljete. Okay. Pa smo začeli smo že pakirati produkt in je šel Vancouver. Ni naredil video med kampanjo, ga je po kampanju naredil, je pa naredil Instagram fotko, ki je dobila v naslednjih dveh urah, ki je postil 17.000 lajkov, pa smo tudi videli pa ljudi, ki so prihajali na kupovanje. Tako da social media referencerji so kar to, so kar vljeni, so močni. Tako da to fulnega researcha naredite, pogledajte, pa ga jih najde. To je teh šest kanalov, ki je all about promotion. No? Ja? Kakšno vprašanje? Okay. Yeah. Ja, to sem mislila, se pravi, je to še vedno varna cena, da social media influencerja direktno mu rečeš, ej, a bi izpromovil naš produkt, če ti koli. Ja, pa to je ful dobro, da to že pred kampanjo delaš, yeah. Ker to seveda ta communication traja, da najprej on ga sploh najdeš, da ga kontaktiraš, da se on zove, pa da to se zmeta. Ja, cool. Če kaj pa najdeš, kje jih najdeš? YouTube, Facebook, Instagram, pač ja, tipkaš pa iščeš pa delaš. So že tudi neki tuli, mislim da je neki Rilio pa še ne par, ampak spet če greš na Slovenija, crowdfunding meetups, imamo tudi pro section, PowerPoint samo na to temo in imamo noter prav tudi linke vse. No. To, ja, što, conversion rate na Kickstarterju je 1%, to pomeni, da če 100 ljudi pride gor na Kickstarter, bo eden postal tvoj podpornik. In to je pa v bistvu zelo matematično, lahko vse to pogledamo. Ne? Da, če mi gledaš, kakšen gol hočeš dosežiti, koliko imaš cifro, kakšna je poprečna cena tvojega produkta, gotoviš, aha, toliko neki število backerjev bo imel, to pomeni krat 100, toliko backerjev bo mogel pripeljati gor na Kickstarter in potem pač greš po teh šest kanalov, ko smo se pogovarjali, in pač začneš gledati. Okay. Koliko bom iz kega lahko koga pripeljamo. In pač v bistvu ti že pred kampanjo lahko vidiš, da si sploh zmožno. Ker na primer so kakšni projekti, ki hoče zbrati 100.000 dolarjev, pa njihov main produkt bil pa ne vem, za 2 dolarje. To pomeni ful enih backerjev. Pa še krat 100 je to tako ful milijone backerjev pripeljal gor na Kickstarter. Tako da se kdaj vprašaš, ali je sploh to možno. Ja? Tako, conversion rate 1%. Ok? To, pa imamo pa after Kickstarter, je pa all about ship, just shipping, ne? To. Ja, ampak ne skrbeti, 90% vseh projektov smo pozni, zamujamo, tako da ne boste redki, tako da le, če verjamete, da boste to res v 3 mesecih naredili, tako da je 1000% da boste to v 3 mesecih naredili, napišite 6 mesecev, pa ker boste sigurno postali v 5 mesecih, ne v 3, ne? Boste en redkih, ki ste on time postavili. Tako da vedno, tudi ljudje niso toliko v temu, kdaj bom jaz to dobil, kot podpirajo. V bistvu bolj začnejo gledati, kdaj bojo to dobil, kar se kreditne kartice procesirajo. Kaj začnejo gledati, ok, kdaj pa že tu zdaj pričakujem, pa vidim, aha, ja, še naslednje let. Pa pač malo pozabljam na to. Tako da, ja, to je prva stvar. Druga je to, kako smo se prej pogovarjali, da takoj minuto od tem, ko ste Kickstarter zaključili, pre-order, pač ali je to Indiegogo, ali je to svoja stran, odprejte. Zdaj, ker večino projektov, ki sem videl zraven, je bilo vsaj enkrat pa dvakrat toliko so nabrali v naslednjih 6 mesecih, koliko so nabrali na Kickstarteri. Ker to je še vedno tako promocija, so si naredil, ljudje še vedno pač kaplajo. Zdaj pa iz Kickstarterja pa naprej, na Indiegogo, pa na tvojo stran. Tako da je to je kar to. Druga stvar je pa to, da večino projektov, kaj naredijo, začnejo ful dobro promocijo naredijo med Kickstarterjem, ful naberejo, tako kaj sem 1100 koles nabral, potem te malo strah rata, kako jih boš to proizvedel na to in potem pač kaj naredijo, vsi se fokusirajo na proizvodnjo, tako ok, mi moramo za to proizvesti. Ne. Ampak kaj se tukaj zgodi, ta val, ki smo ga tukaj dvignali, tega promocija, lepo počas lahko umiramo. In pa mi tukaj prijemo, se pošljemo, imamo tukaj zaloge, zdaj pa mi gremo ven, pokličemo medije, zdaj smo mi leserali, še medija če, ja pa se ste že lani spet leserali, kaj novega? Da ne, to, in je zelo težko ta val še enkrat dvigen s produktom, ki v bistvu ni nič novega, kot kar lani spet, ki si v bistvu že vso municijo porabil lani spet. Zdaj ga je ful pomembno, da ko ti zaključiš kampanjo, ja, ful je pomembna proizvodna, pa da si on time, pa se to narediš, ampak je tudi pomembno, da še zmer firaš to, da to živi, da raste, da držiš ta val naprej.
da ga promoviraš, pa sve to. To, kažem, kaj še stvari, dober je saj enkrat na mesec komunicirati na Kickstarterju, te update-ati, ljudje tudi podpirajo zaradi tega, da vidijo ta vaš progres, tako greste, kaj greste, aha, zdaj pa proizvodna, zdaj pa shipping, ali pa zdaj se pa baterije zgubile, pa moramo to, pa se bo zdaj zavlekal malo, pač malo radite, da vidijo ta vaš roller coaster, da vidijo, kako greste. Je to, tako da je dobro to update, tako še video, da je to. To? To še vprašanje glede after Kickstarter. Ne? Ok. To, pa imamo pa, ja, ok, zakaj je uspešna? Zakaj je zares uspešna kampanja? Prva stvar, it's all about story, tako kot sem prej govoril, vision. Ne? Pri Flying Cryo naša vision je bila make the city more bicycle friendly. In kad smo se s community pogovarjali, meni, s temi admini iz community-ja, nisem nikoli prišel, pa rekel, imamo pa smart wheel z motorjem, baterijo, elektronko, senzori, bluetooth. Ne, več to njega ne zanima. Pač njegov vision, kakor moj vision, je bil make the city more bicycle friendly. Na tem sem se ujela. In tudi vsi, večino backerjev jim je bilo to všeč. Pa pa seveda tudi dober produkt pride zraven. Tako. Tako da, number one je story. Druga je ta community, ki sem govoril, da v bistvu že vnaprej, kaj greš gor na Kickstarter, imaš community, da med Kickstarterem bilaš community in po Kickstarterem. To so bili naši, mi jih imamo več kot 60 državah so bili, imamo ljudi, ki so vzeli, ki so bili veseli, so pol pošiljali nazaj, so nas promovirali, vse to je. Pač jaz vedno rečem, da ta temelji Flycry brenda so tukaj bili postavljeni, so bili res močni. Ker so bili naši customer, naši community res veseli. In pač, ko smo investirali nov projekt, je bil drug produkt, tako da ni bilo veliko ljudi, ki so spet kupili naš produkt, ampak so ga pa ful podpirali, pa šerali, pa nam na drugačen način pomagali. Ne. To community, pa ja, it's all about traffic, koliko sem rekel, 1% conversion rate, tako da v bistvu moš ti izračunati, koliko ljudi moš ti preperati na Kickstarter, da bo spela. Je pa tako, da na koncu je it's all about promotion. Pač, produkt se ne bo sam sebe prodajal, pač treba je tuž narediti pa promotion. To? Ok. Kaj pa zdaj? Okay. Zdaj moramo mi vse sami narediti, vse s promotion, vse to moramo narediti, pač kaj je tukaj Kickstarter? Kaj ni misli, zakaj rabimo Kickstarter tukaj? No, tukaj je ta added value Kickstarterja. Večino projektih je bilo, da 30%, 30-70. Kaj to pomeni? 70% vsega denarja, ki smo ga nabrali pri Flycryu na Kickstarterju, je prišlo iz kanalov, teh šest kanalov, ki smo jih mi promovirali. 30% je prišlo pa iz Kickstarterja v Genike. To pomeni, da so gledali na Kickstarterju, so videli naš projekt, ga podprli in tako smo dobili teh 30%. In to se kar ponavlja. Na LL Stolu smo imeli, kaj bo prvi slovenski uspešen Kickstarter projekt, $22,000, 30-70 in pri Flycryu 30-70. In ko so se z Iron Nate prej pogovarjali, oni imeli primer pa 40-60. To je ta razmik, ki so, ampak je tam okrog 30-70. Daj, da ti veš statistiko. Ja, jaz sem kar imel, tam je 27 pa 20. Tudi, ne. Ja. Tako da to je ta added value, ki ti ga Kickstarter da, teh 30% dodatno. Kaj če bi ga svoji strani delo, ne? Cool? Ok, ja. A 10% daš pol njim? Ja. Kaj pa še pol? Kaj pa kot računaš? Ja. Mislim, a je pač še zmer malo Kickstarter value? Ja, teh 30% dodatnih dobiš, pa rečemo, če damo 10% na stran, še zmer se ti splača, ne? 20, to plus to je, da če ti delaš svoj funding na svoji strani, pa neko cifro kažeš, ni to verodostojna, kot na Kickstarterju. In nam so se, na primer, distributerji so prišli zaradi Kickstarterja, trgovine, vrata so sem, tudi bila proizvodna podpora. Tako, da sem, kot ne vem, sem prišel do proizvajalcev, pač, ki bi mogoče težji prijel do njih, kot pa sem rekel, jasno nabrali 700,000 na Kickstarterju, pač, a ne, so mi varirali. Če bi jaz rekel, smo nabrali 700,000 na naši strani. Lek sam ne pisal. Ja, a ne, ni toliko, da bi stojno kot možno. Cool? Ok, to je pa, zato, ja, to je graf od našega Flycrya Smart Wheela, ko smo nabirali, mi smo imeli gor $100,000, smo nabrali $100,000, smo dosegali v 36 urah in potem smo 19 dni nabirali. Naslednjih $100,000. Zdaj, sliši se dobro, pač nabereš v 20 dneh $200,000. Samo, kad ti nabereš $100,000 v 36 urah, se ti to zdi, da nikamor ne gre. Pač tako si v depresiji, vsak dan, ok, delamo skozi, pa nikamor ne gre.
In pač ja, tukaj sem, kako sem prej rekel, pač vsak dan sem se zjutraj zbudil, pa sem rekel, ok, ne, to ni še to, ne odneham, grem naprej, pač sem še naprej promenil vse to. In pač tukaj se je nam zgodil, večino vseh kampanjah se nek iskrca se zgodil, nam se je tukaj zgodila in sta bile dve stvari, kaj že tale, Huffington Post nas je napisal en podoben članek, je rekel, Flag Flag can revolutionize the way we commute. In je pač šlo viral to, ta druga je pa pač Guy Kawasaki je štirikrat odtvitil naš projekt, ker je videl pa na nekom blogu. In pol je pač sam šlo tako in je bilo konc in pol so vsi začeli pisati in vse to. In še lepša zgodba je pa Davide. Ja, je bilo nač 35 dni, ne? Ja, ja. To, 8 dni do konca, ne? Ja, 8 dni, 9 dni. Tu. Pa en medij samo objavil, pa se pa vsi. Ja. Ampak to, ja, ampak ne, to je to, ko bi večina nas bi ono tako, ok, pač 30 dni, da se ne zgodi, pač imel si na 3000 dolarjev, si bil 30 dni, ali, 8 dni do konca, tako pač, ali, vse si že probal najbrž, se zdrku nas, ali, tako pač, večina nas bi rekla, ok, pač, ni šlo, ali, ampak to je tisto, kar sem rekel, to je tvoj 40 dni v tvojem življenju zda projekt, pač. To, kar sem ena trenjenih na košarki rekel, pač, moš teč čez črto do cilja, ne pred ciljem se starta, ne. Mm-hmm. Tako. In to je isto tukaj, pač, David, pač, si do konca, si ga pušil do konca in pač, ja, lej, 8 dni do konca je zgledal 3000, čez en teden, to vidite, tako, en teden, druga je pa svet na drugi strani, je bilo, na druga strani bi postavljen za taj, da si imel pa koliko, 150 tisoč dolarjev si nekaj. Tako. Tako da ja, tako da to je v bistvu to vedno pač do konca porivati, pa skozi trkati, pa biti aktivan, nekaj se bo nekaj bo kliknil, pa se bo zgodil. Ja. Kako pa je prišli do te objave, David? Tu so me kontaktirali sami. Aha. Ona je brez toga odpisal, mislim. Na Facebooku začel. Ne, to je umetno bi kom zanimali. Najprej me en, pa sem, ja, nisem odpisal, pa drug mi pa na Facebooku polen. No, pa se ga pa še o malo se pogovarjali, da sem pa rešil na tole. Jaz sem podpisal. Nice. Cool, super. Ja, cool. Mislim, da je to to moja ilustracija. Ja. To je to. Cool. Malo ja. Še eno vprašanje, mogoče ja. Malo butasta. Ja. Kako se pa ta denar prvo dobi? Misliš Kickstarter? Ja. Ja. Če si dosegla to, v določenem času, ki si ga zastavila, se potem, takoj, ko se zaključi kampanja, se kreditne karte začnejo procesirati. Ne? Če si ti podpornik, pa daš vmes kampanje, denar, ki ne vzamejo denarja z dolar kartice, ampak samo preverijo, da je kartica dela. In ko je pa uspešna, se začnejo pa kartice procesirati. In to traja 14 dni, se kartice procesirajo, vedno je nek odstotek, ki so drop backers, ker kartice ne delajo, ampak to je ni toliko velik odstotek, to. No in po 14 dneh se vse to sprocesira, kartice in potem po 14 dneh prideta na bančni račun tvoj in potem si red in go. Ja. A še zmiraš v Ameriki ali pa v UK registrirati firmo v Nova Zelandija, ko je prišla? Ja, Kickstarter za kot ti hočeš biti, če podpiraš projekte lahko v Slovenije, če hočeš pa svoj projekt dati gor na Kickstarter, pa še ne moreš. Tako, zdaj je to že v Italiji, Nemčiji, kaj že, Avstriji, večina West Europa je že, Amerika, vse angliško govoreče države, to že vse lahko. Ne? Tako da, v bistvu, ja, kaj mi naredimo, zdaj, če imate kakšnega sorodnika, frenda, znanca, partnerja, ki je v bistvu eno od teh držav živi, v bistvu se vi pripravite ves kampanjo, vse se registrirate, oni pa pač dajo svoje personal podatke ali pa bančni, pa svoj bančni račun in pač ja, oni za vas garantirajo. Kot fizična oseba? Lahko kot fizična oseba, lahko pa tudi kot firma. Zdaj, za Evropo ne vem, vem pa, da v Ameriki je tako, da če greš kot fizična oseba, a ne, in kot ta denar, rečemo, da si 100 tisoč dolarjev dugo, pride na fizične osebe 100 tisoč dolarjev račun in ona pošle 100 tisoč dolarjev te, pač tukaj ni nobenega profita, tako da ni nobenega takse. Kaj pa se zgodi, je pa to, da lahko jo v višji rang vrže za tisto leto, ker kao, poleg tega, ker je
ta oseba zaslužila še 100 tisoč, tako da preferni pa tega ni. Preferni pa je pač in en avto, pač če 100 tisoč je noter, pa 100 tisoč je šlo. Tako da, ja, to, drugače pa, mislim, to tudi jaz pomagam projektom, ki jih pač zaupam, ki jih spoznam, ki vidim njihov projekt, da se srečam na meetupih z njimi, vse tako jim to pač tudi jaz pomagam, da gre lahko prek moje firme čez. To zdaj sem že več kot 40 projektom tako pomagal v Sloveniji, to. Drugač pa maja, to moj goal, 2016 sem si dal, da bom Kickstarter pripričal, da pridejo v Slovenijo, da pride Slovenijo. Tako da maja pridejo reprezentativi iz Kickstarterja nas pogledati Slovenijo, bojo na podimu, bomo imeli Slovenija crowdfunding meetup event, pa v krokih bomo pelali pogledati v tele top startupe. Tako da bi bilo ful dobro, če bi lahko tudi vama dvema prišli pogledati. Da bi jo pripeljal, da vidijo, kaj to je. Ker teh 40 projektov, ko sem bil zraven, 99% vseh živi naprej, imajo zaposlene, rastajo, so že dvakrat na Kickstarter in je v bistvu to amazing, kaj se tukaj dogaja. To, plus to, da imamo 55% uspešnost na Kickstarterju, tako da Kickstarter je rekel, da smo number one država na listi, ki hoče prijeti sem se na novo odpreti. Tako da edino vera zdaj je payment processing, kaj pa Stripe. Ne? Stripe pač ga pa še ni v Sloveniji. Tako da na drugi strani tudi v Kaliforniji Stripe nasiramo, da bi se odprli v Sloveniji. Če pa ne, pa mogoče kakšna slovenska banka pomaga. Bomo videli. Se pravi, goal je za letos, da se bo šlo lahko preko Slovenije. To je moj goal. Ja, pravi, to je zraven, je zraven. Ja, cool. Kaj si rekel? Se pravi, plus 3 ali pa 6 mesecev zraven, ne? A ja, tako je, to. Za enkrat pa ja, če svoje, tako kot sem povedal, frende, vse to, ali pa pač, če pa res ni druge možnosti, pa lahko prijeti do mene, pa če vidimo projekt v drugi koncertus. Cool, še kakšno vprašanje? Ja. Ja? Kako človek poda firmo? Kako si na gremi prodal? Pač bolje, taj. Ja, tako. Mislim, kam ja. Veš tu prodati? Ja, jaz sem partneri, ko smo bili že skupaj, mislim, po Kickstarteru sem najde partneri v Italiji, da smo skupaj naredili, da so meni oni pa v bistvu čez proizvodno pa razvoj, pa smo pa skupaj to delali, so ja, v enem trenutku pač videli, da bi mogoče oni to naredili merger, zvišen, to bi pa, tako da smo enkrat februara, marca 2015 smo se začeli o tem pogovarjati, že bolj tako razmišljati o temu, in pa smo od decembra 2015 pa to še radili, tako da kar nekaj časa prišlo skozi vse. Ja. Še kakšno vprašanje? Kak imaš naslednji projekt? Naslednji projekt? Poleg pariškega maratona. Kickstarter projekt. Osebnega nimam nobenega zdaj, da bi sam delil. Je pa kar nekaj projektov zdaj bo šel gor, se pripravlja. Za spet nekaj zanimiv. Ja. Drugače moram pa še to povedati, da pa to se hvala, to je neverjetno, to je spet iz tukaj. Novembra 2016 so bili eno najbolj uspešen mesec za slovenske Kickstarter projekte. Imeli smo Maglev 550 tisoč, kaj so že bili, Gina 500 tisoč, Ironate 150 tisoč, to pa še Shagger je bil za 40 tisoč. Smo 1,250,000 v enem mesecu smo samo nabrali. Tako da je to. Pa ta druga zanimivost je pa to, da smo imeli pa januarja, smo imeli pa tri pa tudi uspešne fashion Kickstarter projekte na Kickstarterju. Ker pač, to da pomembno, da bomo Slovenci tudi imamo fashion čez. To je bil tele Zalker, ne? David naredil, koliko 150 tisoč, potem je bil tale Pas, ki je tudi že ta drugi čel na Kickstarter, 90 tisoč, pa Nik Vene, kako? Srajce. Ja, pa Nik Vene, ki ima šole tako elastiko, ki ti srajce drži, kaj bi maš. Si me že razmišljal. Ja, kaj pa tudi že nekaj na 80-90 tisoč, pa že tudi ta drugi čel gor na Kickstarter. Tako da ja, smo super. Ja, drugač pa, moje projekti, kaj sem,
ne vem, blockchain me zanima, šport, ta stvar, to pač ta investment, pa to, to me zanima. To ni to, to se ne vmenim še. Pa ima Kickstarter še kakve omejitve za projekte, kjer nas pusti skozi? Ja, medical, car, alkohol, droge, porn, tako se da to še ne. Okay. Mislim, da neke, tebe, kaj so že, how to, how to books, kako, veš te, ampak ne to, kako popraviti, kaj, ampak te, za samo svoj mojst. To, ja, to, to. Od desetih koraki do prvega milijona. Ja, ja, nekaj tako, ja, to. A kje pišem to? Kaj, še se nikom ne boš nikam razbrečil še zdaj, ne? Pa ču.